zeleno podjetje inštituta in seveda tudi nove fakultete za poslovne vede. Prav odprtost tega prostora za take prireditve, kot je današnja, kaže na pomen pluralnosti, ki je naš kulturni in tudi politični prostor še tako potrebuje. Še posebej pa se želimo v tej priliki zahvaliti profesor dr. Lovru Šturmu, ki kot spiritus novec skrbi, da živi zbirka iz listov svobode, v kateri je šla tudi knjiga Vasilija Grossmana Vse teče, ki je prevedel profesor dr. Janez Kranc, ki je te knjige napisal izredno spredno besedo in opombe. Ta zbirka, ki jo ureja profesor dr. Lovru Šturm in izdaja Inštitut Kalitanje, Inštitut nove religije pa je njen založnik, prinaša v slovenski prostor izdaje, ki bi morali biti že zdavnaj zaradi svojih pomembnih vsebin prisotni v našem prostoru. V njej je do danes išlo že 18 knjig. V tem sodelovanju, ki traja že od leta 2011, nam je navkljub medijskemu neporočanju od nje in zadržanosti knjižnic in knjigarn proti zbirke uspelo, da smo jo preko spletnih strani našega inštituta preko nam skupaj prijaznih medijev ter s predstavitvami na naših razpravah se danes za prihodnost približati več kot 1000 bralcev. Gospodarska kriza, ki nas je dolga leta držala v svojem primežu in znojen posreden razpad založništva, ne more ta biti izgovor za neodnos večinskih medijev do te zbirke. Sedaj pa besedo predam našim gostom, profesoru dr. Lovru Šturmu, uredniku zbirke, profesor dr. Janezu Krancu, prevajalcu in piscu spremne besede, profesorju dr. Igorju Gardini, zgodovinarju, slovenistu in poznavalcu ruske preteklosti in tudi sedanjosti, in dr. Simonu Malenvalu, teologu, zgodovinarju in rusistu, ki bo to predstavitev knjige in razpravo tudi vodil. Hvala. Hvala lepa. Najprej lep pozdrav našim gostom in vsem vam, dragi navzoči, tako v mojem osebnem imenu, kot tudi v imenu Katoliškega inštituta. Današnji večer je posvečen pogovoru o izidu knjige ruskega pisatelja judovskega rodu Vasilija Grossmana z naslovom Vse teče, vsjo tičo po rusko. Ta knjiga obravnava osebne usode in je postavljena v čas 50. let 20. stoletja, obravnava pa tematiko stalinističnega nasilja in težkega življenja v delovnih taboriščih, v gulagih. Več o sami knjigi bomo seveda izvedeli čez nekaj trenutkov. Na samem začetku pa bi zastavil vprašanje profesorju dr. Krancu, ki je, kot smo slišali, prevajalec in pisac spredne besede, da nas uvede v to temo, nam na kratko predstavi avtorja, njegovo življenjsko pot, potem pa tudi na kratko vsebino knjige in njeno usodo oziroma težave z njenim izidom v Sovjetski zvezi. Prosim. Hvala lepa. Tudi z moje strani lepa hvala za povabilo in za možnost, da se pogovarjamo o tej knjigi. Zdaj, knjigo spoznam, če jo preberem. Tako da je težko govoriti o uvodu v knjigo, ki bi lahko nadomestil samo branje. Zdaj, jaz bom povedal, kako sem se s to knjigo srečal, kaj mi je bilo pri njej posebej všeč, kaj se mi je zdelo zanimivo in potem jaz upam, da bo nadaljna razprava poglobila to. Moj kolega v Straussovem inštitutu pri New Yorkski univerzi, profesor Charles Leben, me je nekega dne vprašal, če poznam Vasilija Grossmana. Priznal sem, da ga ne poznam. Potem je pa rekel, to je drugi Tolstoj. In njegova knjiga Življenje in usoda se lahko meri z Vojno in mirom. No in seveda sem si potem nabavil takoj elektronsko verzijo knjige Življenje in usoda. Vsak dan sem namreč se vozil približno 1 uro in četrt v podzemski železnici in sem lahko vsak dan torej bral toliko časa najprej
življenje. In seveda potem me začelo zanimati vse ostalo in tako sem naletel tudi na povest Vse teče. On je imenuje povest, jaz sem to prevedel kot novela, roman verjetno ni zaradi obsega, čeprav sem se potem pogovarjal z nekim strokovnjakom za rusko literaturo in rekel, to je roman. Ok, tudi ni važno, kaj je njegova vsebina. Zdaj, meni je v tej knjigi pritegnilo to, da pravzaprav slika, kot slikar, ki nima nobenega pozitivnega ali negativnega odnosa do posamezne barve, ampak jo uporabi takrat, ko je to potrebno. Skratka, ne emocionalizira stvari, pa tudi jih pretirano ne racionalizira, ampak ilustrira človeško življenje, ki postane žrtev ene pretirane ideologije v dobri ali manj dobri veri in ki pravzaprav pride v kolesje sistema, ki, če uporabim Grossmanove besede, je taka sila, da bi lahko ukrivila ozemlje. Kako ta sila nastane, kako se pravzaprav vzdržuje pri življenju in kje so njene meje. Zdaj, Vasilij Grossman je bil doma iz ukrajinskega, danes ukrajinskega mesteca Berišov. Tam je bilo, lahko rečemo, je bilo to judovsko mesto. Kot vemo, je to bo profesor Grlina bolj povedal, konec 18. stoletja, ne, 19. stoletja, določijo območja, na katerih se lahko naselijo Judeje. To so tako imenovana mesta oziroma mestečka in tam imajo določeno stopno samouprave, tam imajo tudi seveda, lahko rečemo, razvijajo svoje trgovsko in ostalo življenje. Zaradi omejitev glede lastninske pravice na zemlji in podobno je seveda njihova dejavnost omejena na trgovanje in na finance. No in seveda v tem mestu živijo bogatejši in manj bogati ljudje. In Vasilij Grossman sam pravi, da v njegovi družini niso bili tisti, ki so spali po 15 skupaj na tleh v dnevnem prostoru oziroma v hiši, a ne? Ampak so spali na posteljah, se šolali v tujini, njegova starša se spoznata v Švici in so seveda opravljali intelektualne poklice. Tako je tudi Vasilij Grossman, čeprav sta se starša tukaj zgodaj razvezala, ohranila sta pa dobre odnose, bil deležen izobrazbe, ki nima nič spisateljevanja. Postal je kemik in je deloval v tovarni svinčnikov, med drugim potem v zdravstvu in tako dalje, na različnih področjih, vendar ga je začela zanimati življenje. In hotel je to življenje opisovati. Postal je, da rečemo, upanje, mlado upanje sovjetskega takrata, ne, pisateljstva. Spočetka mu je to prinašalo slavo in tudi članstvo v zvezi sovjetskih pisateljev, kar je pomenilo dokaj preskrbno materialno življenje. Potem je prišla druga svetovna vojna in postal je dopisnik glavnega glasila sovjetskih oboroženih sil Rdeča zvezda, Krasna zvezda, in za razliko od ostalih dopisnikov, ki so bili tako, lahko rečemo, privilegencija in so iz svojih varnih pisarn v Moskvi opisovali bitke, je on od prvega dne bil na fronti. In eden od čudežev je, čeprav je bil ves čas v prvih vrstah, kjer je opisoval tisto in samo tisto, kar je videl, da ni bil nikoli ranjen. In tako je prišlo sovjetsko rdečo armado do Berlina. Med potjo je bil priča osvoboditvi koncentracijskega taborišča Treblinka in je napisal, lahko rečemo, pretresljiv opis, kaj se je tam dogajalo, zlasti pot v raj, to je bilo 150 metrov dolga pot med prostorom, kjer so se morali, kako bi jim rekli, kjer so se morali žrtve sleč in potem do plinskih celic. In na tej poti so se dogajala največja grozodejstva, največji sadizmi. Ko so ti ljudi, Vasilij Grossman pravi, ko je človek gol v javnosti, se čuti brez moči, brez zaščite. In na tej poti brez zaščite so jih pretepali. Komandant taborišča je dresiral svojega psa, da je moškin spolovila, trgal in podobno. In podobno. In to on opisuje v tej knjižici. Knjižica je zelo tanka. Skratka, opisoval je to, med drugim se je pa lotil tudi usode judovstva na zasedenih
ozemnih takratne Sovjetske zveze, to se pravi Berešova, Ukrajine in Belorusije in tako dalje. Med drugim je posebej boleče občutil usodo Judov zaradi usode svoje mame. On je sicer vabil, ne pride k sebi, pa je ona rekla, da ne bo, da bo ostala doma in je bila seveda žrtev čiščenja, ki so si ga nacisti privoščili, ko so, takoj ko so zasedli nova ozemlja. In ta podoba matere, lahko rečemo, prihaja do izraza in v življenju in v sodi in tudi tukaj v romanu Vse teče, kjer se vse skupaj tudi konča z mamo oziroma s pričakovanjem, da bo srečal mamo, ki bo odvzela del njegovega življenjskega bremena, glavnega junaka Ivana Gregorjeviča. Ne? Potem to pisanje pa seveda ni bilo pogodu uradnim krogom. Zakaj ne? Zaradi tega, ker so rekli, ves sovjetski narod je trpel, ni dopustno izpostavljati trpljenja posamezne skupine in zaradi tega to ne gre. Verjetno pa je, da je seveda v ozadju bil tudi že naraščajoči antisemitizem, ki je potem lahko rečemo skoraj dal splantev na začetku 50-ih let zgonjo proti zdravnikom ubijalcem. Vasilij Grossman je bil med drugim precej časa v Stalingradu, obleganem oziroma v stalingrajski bitki in je napisal dve knjigi o tem. Na prvi je hotel dati naslov Stalingrad, na kar so protestirali Šolohovi, rekel, da to pa ne more en človek, kot je Grossman, takega svetega imena uporabiti za svojo knjigo. Ampak kakorkoli ta knjiga je izšla in je bila sprva deležna pohval, potem se je pa plošča nenadoma obrnila, začeli so ga srdito napadati in seveda padel je v nemilost, kar je seveda pomenilo tudi materialne probleme. V tem je dokončal svojo knjigo Življenje in usoda, ki je v slovenščino prevedel Janez Stanič. Jaz sicer prevoda nisem bral, ampak si lahko predstavljam, kako je on lepo prevajal Čingiza Aitmatova, da je prevod zelo lep. Vsekakor knjiga je vredna branja. Gre zopet za usode posameznih ljudi, nekega fizika, ki naj bi ubil podoba Klava Landaua, pa ves ta problem tega antisemitizma po vojni oziroma lahko rečemo napetosti med resničnimi znanstveniki in tistimi, ki so hoteli po politični liniji doseči znanstvene naslove in slavo. Knjigo so zaplenili, on jo je oddal v nekaj revij, v Novem miru so enostavno jo vzeli iz trezorja in urednik, ki mu je delno pomagal, to zelo natančno opisuje Solženicin v tem romanu Teliček in hrast, kako pravzaprav je ta njihov sem in tja, bi ali ne bi, ampak seveda na koncu se je vedno vdal, ker je bil po milosti partije urednik in mu je bilo toliko do tega časopisa, da se je vedno bal karkoli provocirati, da ne bi časopis zaprli. Tako so živici in piše, jaz mu verjamem, da je bil ta iskreno zaskrbljen za usodo časopisa, kakorkoli stvar so, torej rokopis, so zaplenili in potem on je, Vasilij Grossman, ki je bil očitno zelo pogumen človek. Ko so njegovo bodočo ženo zaprli, je pisal Ježovo in je lepo povedal, da ta nima, ona ni nič kriva, jo ne sme imeti zaprto oziroma da ne jo ven spusti, ker njen bivši mož že davno ni živel z njo in torej ni ona žena sovražnika ljudstva, zaradi česar so takrat zapirali, ampak je pač zdaj njegova. Danes bi rekli partnerka, takrat mislim, da še ni bila žena. In je tudi takoj posvojil njena otroka, ker bi jo sicer lahko dali v dom za otroke brez staršev, kar se je zgodilo z otroki sovražnikov ljudstva in njihovih sorodnikov. Skratka, pogumen človek je bil, da si je upal pisati Ježovo. No, zdaj je pisal Hruščov in rekel, kaj mi koristi svoboda, če pa je moje življenjsko delo ujetnik, ampak seveda ni uspel in Mihail Suslov, ki je bil takrat vodilni ideolog, mi je rekel, da tudi v 200 letih ne bo ta knjiga zagledala luči sveta. Ko so prišli in iskali rokopis Vse teče tudi pri njem doma,
so prezrli, čeprav je bil na mizi rokopis, pardon, ne vse teče, življenje in usoda, so prezrli rokopis vse teče. In ker so imeli točno nalogo vse, kar je v zvezi z romanom življenje in usoda, vzad so to pustili, niso niti gledali. In tako je ta zgodba ostala. Tudi življenje in usoda je ostala zgodba oziroma roman, ker je med tem sam izdat deloval in niso vseh izvodov mogli zapleniti, tako da je potem s pomočjo Saharova prišel rokopis na Zahod in bil objavljen. Kakorkoli, vse teče je on še dopolnjeval, dovrševal. Medtem je zbolel, raka je dobil, ne? In je rokopis vzel celo s seboj v bolnico. Ali ga je hotel tam še dodelovati, ali se je bal, da ga bodo odnesli, ne vemo, ampak vsekakor imel ga je s seboj. In potem po njegovi smrti je ta rokopis našel pot najprej na Zahod, potem v času glasnosti je bil pa objavljen tudi v Sovjetski zvezi. Zdaj, lahko si predstavljamo, kako se počuti pisatelj, ki ni samo časa in znanja vložil v svoje delo, ampak je vložil to svoje delo tudi velikansko tveganje, ker v takratni Sovjetski zvezi ni bilo nedolžno pisati stvari, kot jih je pisal. Ne, povem samo en kratek prizor iz knjige Življenje in usoda. Nek star bolševik Mostovski je v nemškem lagerju. Nekega dne ga pokliče komandant lagerja k sebi, prav priti malo k meni, ta se boji, prav mučil me bojo se že pripravila, kako ne bo nič priznal in tako dalje. Pa mu on reče, ne, samo pogovarjala se bo, veš, med nama je veliko več sorodnega, kot ti misliš, ker če boste mi zmagali, smo itak mi zmagali. In če bomo mi zmagali, ste itak mi zmagali. Prav, naš Führer in vaš Stalin sta enaka, Führer ni nič. Vsi pomišljajo, da spravi sveta vse jude, vaš Stalin pa tudi, da spravi sveta nasprotnike sistema. Skratka, tako pisanje v tistem času, lahko bi rekli, je to verjetno precej samomorilsko. In zaradi tega, da potem ne doživi objave, da pravzaprav doživi samo branje v sam izdatu, je moralo biti strašansko breme zanj, in zaradi tega lahko pravzaprav v knjigi vse teče, vidimo neke vrste poglobljeno razmišljanje o človeški usodi, ki jo krivijo najrazličnejše okoliščine, ki hrepeni po svobodi, pa mu ves čas nekaj to preprečuje. Po eni strani je to biologija, biologija nas omejuje. Po drugi strani so pa seveda drugi ljudje. Predvsem tisti ljudje, ki izrabijo v nekem sistemu, ki jim to omogoča, da vse svoje sovraštvo izživijo, da izživijo svojo aroganco in tako dalje. Ena posebna, lahko rečemo, epizoda v tej knjigi je nek namišljen proces proti tako imenovanim judežem. Vemo, da je v vsakem totalitarnem sistemu ovaduštvo zelo razvito in verjetno tudi precej donosno. In seveda ta scena, ki se odvija, pravzaprav opisuje različne vzroke, zakaj je nekdo povajal. In na koncu koncev pridemo do tega, da ima vsak nek razlog. In da pravzaprav težko najdemo koga, ki bo lahko brez težav katerega koli od teh ljudežev obsodil. Podobno kot tista prešuštnica, da je prvi, ki je brez greha vrže kamen. Ne? Druga stvar, ki mislim, da je verjetno največ vredna pri tej knjigi, so osebne zgodbe in občutljivost, s katerimi Grossman te osebne zgodbe zapisuje. Nekatere so čisto kratke. Zgodba o, kot ga on imenuje, templju ljubezni in ponižnosti. O dveh zakoncih, ki umreta v Golodomoru na Ukrajini leta 32. Potem zgodba o maši, ki odpeljejo v taborišče, ker ni prijavila svojega moža. Mož je bil pa zaprt, zato ker ni prijavil nekoga druga. In kako v tem taborišču, kako naivno upa in dokler je upanje, lahko živi. Ko upanje umre, umre tudi ona.
In takih zgodb je veliko in zaradi tega mi se z tisto čehovsko občutljivostjo jih on piše, dokler ne pride do vprašanja, ki neizbežno si ga mora zastaviti vsak, ki sreča preveč takih zgodb. Kaj je krivo temu? Preprost odgovor je bil sistem, samo on ne išče preprostega odgovora, ampak pravzaprav ugotavlja, da v Rusiji je več kot tisoč let pravzaprav se gojila nesvoboda. In iz te nesvobode, iz tega, ko je recimo na Zahodu z razvojem tehnike, izobrazbe, umetnosti, kulture, rasla svoboda, se je v Rusiji dogajalo obratno, je rasla nesvoboda, odvisnost. In s tem seveda prepad med eno in drugo stranjo ljudi. In seveda potem ugotavlja, kako je pravzaprav revolucija prinesla možnost februarska, možnost svobode. Ampak ni uspela preživeti, ker so si jo potem pač prilastili, zgradili mogočno državo, ki je pred seboj lomila vse in seveda kratila svobodo. Zelo lahko rečem pretresljiva je zgodba, ko Ivan Grigorjevič po dolgem zasliševanju pride v celico in tam ima nekega sojetnika, za katerega pravi, da je to verjetno najbistrejši človek, kar jih je videl, in mu začne pravzaprav razlagati o svobodi, on mu pa reče, pa to je fikcija, vse človek se ne razvija. In količina nesvobode in količina nasilja v družbi je konstanta. Spreminja ime, spreminja obliko, ampak v bistvu je to konstanta. Zato si ne misli, kako bo gogolska trojka, ptica trojka vzletela, prav ne. To je tista trojka, ki nekje podpisuje smrtne obsodbe in ropotanje, ni ropotanje koles, ki gredo čez mostnice, ampak je ropotanje mitraljezov, ki ubijajo na smrt obsojene. Toliko bi jaz povedal, ne pa kot rečeno upam, da sem vsaj nekaj radovednosti vzbudil, da se boste prepričali, koliko sem po pravici povedal, prosim. Hvala. Drugo vprašanje je namenjeno profesorju doktorju Šturmu kot uredniku zbirke Izidi svobode. In sicer na vides zelo preprosto vprašanje, v resnici pa temeljno. Zakaj je bila ta knjiga prevedena in izdana? Kaj ima povedati slovenski javnosti danes? Ja, hvala lepa in lep pozdrav predvsem, ki ste se danes tukaj izbrali. No, ko sem prvič videl zasnovo te knjige, sem zelo hitro ugotovil, da je knjiga, ki jo je smiselno in potrebno uvrstiti v našo zbirko Izidi svobode. Kajti temeljno sporočilo, ki izhaja iz Grossmanovih besed, je to, da je vendarle svoboda tista, ki omogoča smisel človekovega življenja in da se je treba z vsemi močmi prizadevati, da svobodo pridobiš in jo tudi ohraniš. Seveda pa, ko sem videl rokopis, me je pa, moram priznati, tudi pritegnila literarna vsebina samega dela, ki čeprav ni povsem dokončano, vendarle daje zaokroženo celoto, predvsem pa se mi je delo tako, kot da bi se sprehajal med freskami in se gledal zdaj eno, zdaj drugo, zdaj tretjo podobo iz sedanjega življenja, ki pa mogoče marsičem podobno tudi življenju drugje. Že takoj na začetku, ko bereš opis potovanja v sibirskem vagonu, ki potuje iz Sibirijo v Moskvo in kjer se med potniki znajde tudi Ivan Grigorjevič, ki se vrača po prestani dolgoletni zaporni kazni v strahotnih gulagih v Sibiriji, te tako pritegne opis enostavno tiste vožnje, tistega dogajanja, tistih preprostih pogovorov in opisov takratnih potnikov, da knjige enostavno ne moreš odložiti. In potem pride glavni protagonist Ivan Grigorjevič,
po nekem omahovanju do svojega sorodnika, ki pa je vendarle klonil, ki je pač storil neko dejanje nečastno, da se je lahko ohranil svoj položaj v institutu, v katerem je in ki je tudi to, zato je bil ustrezno nagrajen s stanovanjem, pa mislim, da tudi neko dačo. Ne? Ja. Se takoj pokažejo razlike, ki so se zgodile med tem časom, ko se je Ivan Igorjevič vrnil iz enega sveta v drug svet. Potem zelo pretresljivi so in slikoviti detalji posameznih piktoresnih prizorov, ki jih avtor niza, bodi si, ko se glavni junak spominja dogodkov ali pa enostavno prikazuje tedanje razmere. Moram reči, da tudi opis tedanjih dogajanj v Sovjetski zvezi je zelo ilustrativen in v marsikaterem pogledu za nas, ki tega nismo dobro poznali, čisto nov. Čeprav smo nekaj ohranili v spominu tudi o procesu proti takrat judovskim inteligenciji ali kot so rekli in kako so v Sovjetski zvezi podpisovali protestna pisma proti judovskim izdajalcem, je vendar le prikaz tega, kako je to potekalo, nekaj novega. Potem pa se nizajo svede tudi prikazi drugih pretresljivih dogodkov, recimo opisovanj raznih dogodkov na samem gulagu oziroma v več gulagih, pri čemer avtor pokaže eno in drugo stran, ne? Tudi usodo neke voditeljice teh kapojev, pa svede same takšne ujetnike, zapornike v teh gulagih in zanimiv in svede zelo pretresljiv je, nadvse pretresljiv je prikaz tako imenovanega golodomora, ne, izstradanja ukrajinskega prebivalstva v 20-ih letih, takrat potem zelo nazoren je tudi, in moram reči pretresljiv, je tudi prikaz tako imenovanih judežev, o čem je govoril že tudi moj predhodnik. To so seveda ovaduhi, razni takšni drugačni ovaduhi, ki jih razvrsti v vsaj več kategorij, mislim, da jih je najmanj pet. In tudi vsakem najde tudi nekaj, kot rekel, nek razlog oziroma išče povod, kako je prišlo do tega, ne, da se je lahko spustil tako daleč. Skratka, knjiga odpre nek nov pogled, nam daje nek nov razmislek, dopušča se da je tudi primerjavo z našimi razmerami. Treba je povedati, da takšnega dela, kot je knjiga Vse teče, v Sloveniji še nimamo o razmerah, ki so bile v Sloveniji. Morda se je temu še najbolj približal Jančar v svojih zadnjih delih, vendar tudi nekoliko drugače. Gotovo je to še nek izziv, bom rekel, za slovenske literate in za slovenske pisateljice in pisatelje, ki se bodo gotovo enkrat v bodočnosti lotili tudi te teme in verjetno našli tudi marsikaj podobnega. Vračam se na odgovor na osrednje vprašanje, zakaj ta knjiga pri nas? Zato, ker sodi v zbirko Izziv svobode, ker vendarle prinaša neko optimistično sporočilo, za svobodo, v svobodo treba upati, za svobodo se treba ne samo prizadevati, ampak tudi boriti, kajti človek brez svobode v bistvu zgubi smislu svoje življenja. Hvala lepa. Naslednje vprašanje je namenjeno profesorju dr. Gardini in se nanaša na zgodovinske razmere v Rusiji. Grossman v svojem delu Vse teče nasilje države nad posameznikom in zavračanje vrednote svobode ne pripisuje izključno komunizmu ali specifično stalinizmu, ampak
večstoletnim političnim in miselnim strukturam, ki naj bi bile nekako ukorenjene v ruski zgodovini. Torej, je Rusija res tako rekoč imuna na svobodo? V čem je stalinizem soroden in v čem različen od preteklih oblik represije v ruski zgodovini? No, tudi jaz se pozdravljam. Simon, zelo težko vprašanje ste zastavili, pa bom poskušal čim bolj nakratko odgovoriti. Najprej morda, zakaj je ta knjiga bila v Sovjetski zvezi tako zelo nevarna, ne? Torej za 200 let, da ne bo oziroma njena predhodnica. Mogoče biti ne tako zelo zaradi tiste zgodovine, kajti komunizem vendarle zgodovino razume kot nek smerni proces in zdaj poboljše. Pa Grossman je dotaknil se nekega tabuja tudi hruščovovske epohe, namreč to, da Stalin izhaja iz Lenina. In to je bilo tisto verjetno, kar je najhujše. Tam med Stalinom in Leninom ni bistvene strukturne razlike, da je recimo neka personalna razlika, kar so pa po drugi strani ugotovili po drugi poti tudi drugi avtori. Recimo zelo stalinističen avtor, pesnik Felix Čuljev, ki je napravil knjigo Spominov Molotova. Molotov se je rodil nekje takrat, kot Josip Broz in je umrl še pozneje. Vse do konca je ohranil res zgornje nadstropje nedotaknjeno. Čisti stalinističen duh, ne? Torej, in ko ga je Felix Čuljev, ki je bil tudi stalinistični pesnik, vprašal, kdo je bil bolj trd, Lenin ali Stalin, ker Molotov je poznal pa, je torej Molotov mu odgovoril brez kakršnega koli pomišljanja Lenin. Da Stalin se vedno posvetoval s tovariši, vedno je deloval v politbiroju, na tem ko Lenin je bil pa res tisti pravi generator, ki je v hipu odločil o vsem. In danes vemo, da je leninska lakota, ki je prva inscenirana umetna lakota tam v Povolžju, potem, ko bolševiki Gordeči zmagajo nad belimi, pride še do ene državljanske vojne med rdečimi in zelenimi. In takrat uporabijo rdeči najhujše orožje, najprej blokado celotnih velikih področij. In tista umetno izvana lakota odnese okrog 7 milijonov ljudi. Potem se maršal Tuhačevski, ki takrat še ni maršal, in šlo ti tudi z bojnimi strupi upornikov in sploh z vsem arzenalom moderne vojne. To je še v leninskem času. Ne? In stalinski čas se dejansko razlikuje od leninskega samo po tem, da so te žrmle nasilja zajele tudi partijce. Dem, ko je Lenin partijsko opozicijo večinoma izvozil, jo je Stalin dal pač v svoj uničevalni stroj. In seveda Stalin je na neki način res Leninov popolni učenec. Seveda druga oteževalna okoliščina za Grossmana je, da je bil jud. Judje in Rusi imajo zelo napeto medsebojno zgodovino. Aleksander Solženicin je napisal knjigo 200 let skupaj, ki je kar odkriti podmo antisemitska. Ne? In tam, kaj pokaže
hoče pokazati, da ljudje so najprej, bi rekli, šalfali proti carski državi in so bili revolucionarni, pa so se pa lepega dne obrnili, pa so postali oporečniki. Skratka, vedno so po njegovem dobivali tisti levi delež pogače. In tako kot je rekel profesor Krajnc, ne, njih je res so imeli težko usodo v Rusiji, ker niso smeli posedovati zemlje, niso smeli živeti razen s posebnim dovoljenjem, kakšen recimo Anton pa Nikolaj Rubinštejn kot virtuoza, sta že lahko živela v Moskvi pa Peterburgu, ampak navadni ljud pa gotovo ne. In seveda, to so stoletne pravzaprav usedline, ker verjetno je ljudov vsem bilo v južni Rusiji nekoliko več, torej nekateri postavljajo tudi drzno tezo, da ruski ljudje niti niso te aškenazijski ljudje, da so samo prevzeli jezik, da so pravzaprav Hazari, ki so izginili ne, iz zgodovine, so pa edino ljudstvo, ki je prevzelo judovsko vero. Zdaj, kakorkoli je že torej z Judi in Rusi, najhujši pogromi proti Judom so bili v ruskem carstvu v začetku 20. stoletja. In zato tudi ni čudno, da je med ruskimi revolucionarji tako zelo veliko Judov. Ker jim je bilo pravzaprav tudi zakonsko nemogočeno, če so druge skupine prebivalstva, vendarle bile, jim je bilo omogočeno vsaj kot posameznikom vprašanjem s tom, torej z Judom razen v umetnosti pravzaprav v resnici ne. In zato so se tudi tako zelo množično identificirali z rusko revolucijo. Kajti, voditelji menševiške struje v socialdemokratski stranki, ki nosijo ime Marto, tam, to so s temi samo prikrivali judovske priimke. V Leninovem politbiroju je bil Lenin torej polrus, Kalinin je bil Rus, zato je bil potem predsednik republike, ne, oziroma pač tistega organa državne. In Stalin je bil Gruzijec z nekimi osetinskimi prvinami. Vsi drugi so pa bili Judje. In Stalin je potem to tudi razumel. Stalinu je pri vzponu največ pomagal prav neko te Trotski, ki je rekel, jaz ne morem biti v Rusiji prvi človek, ker sem Jud. S tem ni onemogočil pravzaprav samo sebe, ampak tudi vse Jude. In potem so prišli na vrsti, samo je bil še Stalin kot ta pravi kandidat. Ne? Ker Kalinin pa ni bil močna osebnost. Ne? Skratka, to je tisti, recimo, koren neposredni, ki vpliva. Zdaj pa ta strukturni. Ali to drži, da v Rusiji so imuni na svobodo? Tako kot vse take velike generalne trditve drži in hkrati tudi ne drži. Kako je za koga, ne? Mi moramo vendarle vedeti, da prvi ruski pravni spomeniki, kaj ste veli tista Jaroslavova poroka, ne, kaj je že, pa recimo ne poznajo smrtne kazni. To je prevzelo očeta ruske svobode Aleksandra Fjodoroviča Kerenskega, ki je to v svojih, mislim, štirikrat je pisal spomine in mislim, da v več kot samo eni verziji to o tem govori. Potem ne smemo pozabiti, da je ruska vas na neki način bila tudi precej anarhična. V nekaterih stvareh, ne pa seveda v vseh. Kajti Rusija je, kot pravi Richard Pipes, patrimonialna država. To ni tako kot v Evropi,
ko v zameno za zvestobo dobiš lastnino. Tam, kjer si v času Petra Velikega lahko bil največji feudalec, pa jutri si bil izgnanec v Sibirijo, ali še potem v obdobju caric, ne, ko se Menšikovo tako pravzaprav zgodi desni roke Petra Velikega. Ne. Skratka, v teh vrhovih je to jasno, da ima car glavno besedo, samo car ni vedno v resnici bil tudi gospodar. To je v 18. stoletju kar precejkrat prišlo na dan, tako da Menšikov je imel veliko besedo po Petrovi smrti, ne Katarina I, ki je bila pravzaprav nepismena. Ne. Ali še pozneje, velikokrat se to zgodi, tudi v obdobju zadnjega carja, ki je bil zabit. Ne, on je reševal svoje probleme, pač realistično romantiko alkoholnih hlapov in potem so problemi izginili, čeprav so ostali. Ne? In marsikdo je vladal v carjevem imenu precej svobodno. Poglejte, carjevega zaupnika Rasputina so umorili ljudje iz okolice carja, ki se jih potem roka pravice tudi zaradi tega ni dotaknila. Nekaj takega je na Zahodu komaj da zamislivo, vsaj velika afera bi izbruhnila, v Rusiji tega ni bilo. Tako da ta imunost ne, do recimo neke prostosti v Rusiji ni tako zelo tradicionalna, res mislim, da je večji problem Rusije nekaj drugega, kot velika država je tam, kaj je vse povezano bolj kot ne z redom in največja nesreča Rusije in to Rusi tudi tako doživljajo je nered, medtem ko kakšno pa razmerje med svobodo in redom oziroma neredom, o tem pa lahko razpravljamo. Zdaj, najuspešnejša ruska revolucionarna stranka, socialistični revolucionari, ne, torej stranka Kerenskega, ki pa zmaga tudi na volitvah, ima v resnici po zahodnih merilih kar precej rekli anarhičnih prvin. Skratka, tam, kjer so uteži drugačne in ko beremo tudi Grossmanove tekste, vstopamo v dvakrat drugačen svet. Na eni strani res da bližno rusko civilizacijo, ki je z evropsko vedno v nekem dialogu. Po drugi strani pa seveda v tem okviru še v en podsvet, to je svet ruskega judovstva. In recimo prevajati zdaj čist neposredne te pojme, je to bo gospod prevajalec v tolu videl, to je hud podvih in navidezno je stvar enostavna, v resnici pa ni tako. Torej to vsak prevajalec iz ruščine vam bo povedal isto zgodbo, kaj ti recimo že beseda volja, kako jo boste prevedli, ali svoboda ali volja. E? Možno je oboje, na neki način je povezano. Narodna volja, ne? Ali je to to narodničevsko gibanje, iz katerega bolesersko gibanje tudi nastane, ali je to narodna svoboda, ali je narodna volja. Ne? Skratka, ta tekst je tudi tekst, ki je z našo civilizacijo v dialogu, ki nam predstavlja še nek drugačen svet, neko drugačno logiko. In tisto, kar je za nas mogoče primarno, za Ruse, je lahko po besedi takšno, torej svoboda, volja, ampak lahko pa pomeni marsikaj drugega. Ker v Rusiji, veste, ko so odpravili komunizem, so se začeli sprašovati, a imajo ljudje pravico do privatne lastnine, do zemlje. Ker te tradicije v Rusiji preprosto ni bilo. Res da je, feudalizem je
odpravljen 1861, da to je razmeroma zgodaj, ne, če je 1848 pri nas odpravljen, ne, Lincoln suženstvo 63. leta odpravi, ne, ampak na ruski vasi se pa nikaj toliko spremenilo, vse do Stolipinovih reform, ne, to je pa zadnja leta carstva, ne, in šele takrat je zahodni koncept lastnine v Rusiji prodrl, ne. Ko govorimo torej o svobodi oziroma volji v Rusiji, je dobro imeti tudi ta opozorila prižgana, ker pojmi torej še enkrat se mi zdi, niso kamo tako neposredno prevedljivi. Ne. In zdaj, če sklenem odgovor na to res kompleksno vprašanje je, še enkrat, uteži so v ruskem svetu vendarle malce drugačne, vendar je to svet, ki je v dialogu z evropskim in kjer tudi evropske ideje, razumevanje svobode vanj prodirajo, pronicajo. In Grossman je bil na neki način zahodnjak. Grossman je v sedanji Rusiji pravzaprav tujec. Jaz se spomnim, da mi je en, ne bom povedal imena, en slovenski založnik naročil neko spremno besedo za nek tekst enega ruskega avtorja, ki ga izda pač njegova založba v slovenskem jeziku in jaz sem ta tekst napisal in ker je bil Grossman omenjen kot pozitiven, Solženicin kot pozitiven, torej Pasternak kot pozitiven, Ahmatova kot pozitivna, vsi veliki ruski avtori kot pozitivni in tudi Vojnovič, ne ta naš Vojnovič, on je ruski Vojnovič, ki je velik pisatelj pravzaprav, katerega satira, ne, pravzaprav, kako gradimo neko bomizo v eni deželi, ampak v enem mestu, ne, ki so v Novem mestu tudi izdali ta roman, ne, ko so ti bili označeni kot veliki pisatelji, je rekel, da on tega pač ne bo objavil. Ne bo objavil, ker on gleda na to drugače, ta živi namreč v Rusiji in za njega so to najboljši umazanci, ker kritizirajo Rusijo. Veste, tako strogega odnosa do teh pisateljev tudi današnja uradna Rusija nima, ne, ampak nekdo, ki se te uradni Rusiji poskuša pridružiti, ne, mi Slovenci smo vedno imeli take ljudi, ki so radi bili bolj zvesti od najzvestejših, ne, in to je, recimo, to vzdušje v Rusiji danes, ker pravzaprav mogoče ne vejo, kaj bi dobro s temi res velikimi teksti. Ampak posledica je pa kaj? Ruska književnost je prvič od dobe Lomonosova, sem brez enega velikega pisatelja. Danes ni nobenega Tolstoja, celo ni več nobenega Grossmana, da ne govorimo o Dostojevskem, ni nobenega Josifa Brodskega. Danes uspevajo v Rusiji avtori kriminalk, žanrske literature. Mislim, takšnega propada, kot ga vidimo v tej kulturi, ki je pravzaprav torej od Lomonosova preko Puškina imela v vsaki generaciji vrsto vrhunskih ustvarjalcev, Dostojevskega na desni, Tolstoja na neki anarhistični levici, revolucionarne avtorje, Gorkega, tudi velik avtor, danes vsega tega ni več. Hvala za ta izčrpno pojasnilo. Premaknimo se dalje na polje, ki je nekoliko bolj filozofsko obarvano. Grossman v povesti izpostavlja nejasno mejo med osebno odgovornostjo za zločine in govoduštvom
ter pogojenostjo z družbenimi okoliščinami, s silami razmer, ki človeka navadno zaradi golega preživetja prisiljujejo v skrajne odločitve. Trdina so glavnino zločinov storili ali pri njih sodelovali običajni ljudje z vsemi svojimi dobrimi in slabimi lastnostmi. Torej, v tem kontekstu, kje je v totalitarnih režimih meja med osebno odgovornostjo in kolesjem sistema? Ali je v kontekstu totalitarizmu, ne samo komunističnega, tudi nasploh, mogoče govoriti o morali, o tem, kar je prav in narobe? Je glavni cilj totalitarizma v globini, v nekem moralno-filozofskem smislu, prav v tem, da ukine človeško osebo, njegovo individualno presojo in s tem odgovornost, ter jo potredi nujnosti zgodovine v službi kolektivnih interesov. Je torej bistvo totalitarizma ukinitev ločitve med dobrim in zlom, torej v golem pragmatizmu, utilitarizmu. Najprej bi za ta odgovor prosil profesor Šturman. Ja, vprašanje je zahtevno, je pa seveda smislo nekaj povedati, kateri sistemi so označeni kot totalitarni. Kot totalitarni sistem je danes, mislim, da v splošnem soglasju družboslovcev, označujemo tiste sisteme, ki si skušajo podrediti vsa polja človekovega življenja. Torej, ne samo državna oblast ali državna prisila ali državna represija, ampak seveda tudi področje šolstva, celotno vzgojo in izobraževanje. Potem seveda neizogibni so tu mediji, totalitarna podreditev medijev in seveda tudi ustvarjanje nekega, čemu rečemo, neko splošno vzdušje, kaj je v sistemu prav in kaj ni prav. Se pravi, v bistvu gre za neko um. To je tisto, kar združuje, kar najbolj združuje. Najhujše totalitarne sisteme. Ob vsem tem je pa seveda vedno tudi prisotna zelo huda oblika represije. Represije, ki prihaja do izraza za grobo silo in ki deluje v končni posledici kot ustrahovanje. To pa vse povzroča podreditev in, bom rekel, skupino ljudi, ki potem pač iz različnih razlogov skušajo v nekem totalitarnem sistemu najti svoje preživetje. Nekateri med njimi si seveda skušajo izboriti tudi udobnejše pozicije oziroma pridobiti nove privilegije in te privilegije tudi zadržati. V totalitarnem sistemu se gotovo spremeni miselnost vsakega posameznika. Najdejo se seveda v vsakem totalitarnem sistemu tudi uporniki proti takemu sistemu. To so disidenti ali drugačni, tudi oporečniki. Vendar totalitarni sistem v nekem trenutku razpade. Ali razpade zaradi zunanjih razlogov, to se zgodi v vojni, ali zaradi notranjih silnic, ki ga trgajo navzven in zaradi katerih potem tako ali drugače propade, ali pa se še vedno, kar se danes tudi vidi, še vedno v svetu, ali pa še vedno na nek način ohranja svoje bivanje in deluje še naprej. Vsekakor je totalitarizem v velikem nasprotju s konceptom posameznika, s konceptom posameznikove svobode, v ospredje postavlja, kot ste omenili, kolektiv, kolektivizem, skupnost. Zdaj, v Evropi je
vsaj od krščanstva naprej, je seveda posameznik tisti, je personalizem, je tisti, ki je osrednji nosilec, če hočete tudi svobodne misli, v nekaterih drugih svetovnih prostranstvih, pa je kolektivizem zelo prisoten. Tako da posameznik ne pomeni veliko ali pa nič in da kar pomeni je samo kolektiv in nasproti recimo svobodi posameznika stoji volja kolektiva. Tu se mogoče lahko tudi najlepše pokaže tudi razlika vsaj v slovenščini med svobodo in voljo. Če bi še kdo želel temu, če bi še kdo od gostov želel temu kaj dodati, lahko lahko dodam na isto vprašanje. Vse nismo nek ekskluzivna družba, najljudje pridejo do... Ja, jaz bi rekel samo to, ne, da vsak totalitarizem oziroma vsak sistem, ki hoče v neko točko priti, ne, ki napove, kaj bo napravo, se znajde, to je njegova Ahilova peta v tej dilemi. Ne. Nekdo mora biti seveda na čelu. Zdaj, kako pa periferijo obvladovati? Ali pošleš tja najboljše ljudi svoje in s tem slabiš center, in je to slabo, ali pa daš tam nekim lokalnim ljudem moč, oblast, ki pa potem, ko jo dobijo na tistem svojem področju, pa težijo k čim večji samostojnosti, k čim večji podobnosti centru. Ne? In to je recimo bila Ahilova peta Sovjetskega imperija s pridruženimi pač temi satelitskimi državami in na tem je seveda ta sistem tudi klecno. Ne? Torej, ko so se pojavili neki nacionalni komunizmi, eni bolj navidezno drugačni, torej, ko je prišel do spora med Titom in Stalinom, ne, je angliške zgodovine A.G.P. Taylor rekel že leta 1949, to ni spor med papežem in Lutrom, ampak to je spor med papežem in Henrikom VIII. Ne, torej, ne neke strukturne razlike, ampak vsakdo hoče imeti na svojem področju absolutno oblast, ne, tako kot Henrik VIII. Sedaj bi se premaknili do našega časa, do izzivov časa, v katerem živimo in lahko si zastavimo vprašanje, to bi bilo tudi izhodišče vprašanje v tem kontekstu, ali je čas totalitarizmov zaključen? Nekoliko provokativno lahko gremo še dlje in se vprašamo, ali se v današnji evropski in severnoameriški liberalni demokraciji skrivajo prikriti nastavki represije, zatiranja, mehkega terorja. Tukaj mislim predvsem na zlorabo pojma človekovih pravic, na uvajanje politične korektnosti, cenzuriranja mnenj, ki odstopajo od mainstreama, potem tudi zelo nasilno, netolerantno sekularizacijo, lahko bi rekli tudi močne protikrščanske sentimente, zavračanje krščanske dediščine in podobno. In nadalje, kje biti danes še posebej buden uprit varovanju svobode? Bi začeli pri profesor Kranzu. Ker je noben čas, v katerem živi človeška družba, ni njim pred nobeno slabostjo ali pa boleznijo človeške družbe. Proces, ki ga danes opažamo, je, lahko rečemo, menticid, se pravi ubijanje razuma z uvajanjem modelov. Prehod od državljana,
je samostojna osebnost, ki je odgovoren in ki ima seveda svoje pristojnosti k porabniku. In njemu, da porabnik ni nikoli odgovoren. Porabnik ima vedno prav in porabnik vedno sledi nekim modelom. In ti modeli uvajajo nek nov kolektivizem, ki ni uradna dogma, ki pa postaja če dalje večje dejstvo. Ljudje sledijo tistim miselnim vzorcem, ker se vsi po vrsti bojijo biti sami. Ker biti sam, biti svoboden, pomeni nositi posledice svoje odločitve. In veliko lažje se skrivati v neki amorfni masi, kjer ne odgovarjam za nič, ker se vedno lahko sklicujem, da mi je kršil ne vem kakšno pravico, čeprav smoh ne vem, kaj je to. Ali? In na ta način pravzaprav se izogibam temu, kar je temeljno breme svobode in o katerem govori tudi Grossman posredno, ali pa tudi neposredno, to se pravi, nosim posledice svojih dejanj. Ivan Grigorjevič na fakulteti, ko oporeka, oziroma ko pove, da je svoboda največja dobrina in da je jemanje svobode isto kot sekanje udov, tvega in seveda plača za svoje tveganje, ker si upal misliti svojo glavo. In če gledamo količino naprav, ki v današnjem času človeka odvračajo od razmišljanja, to, da mora ves čas imeti v šestih nekaj, to, da mora ves čas slediti nekim informacijam, dokazuje, da je seveda težnja nekaterih verjetno predvsem finančnih interesov ta, da bi bilo čim manj ljudi, ki bi mislili svojo glavo in ki ne bi sledili splošnim modelom. Splošni modeli so pa taki, kar ima eden, moram imeti tudi jaz, jaz moram vedno trošiti tako kot si drugi in tako dalje. To je prva stvar. Druga stvar, ki jaz mislim, da je treba v tem tudi omeniti, to je politična korektnost. Politična korektnost je za moje pojme ena emocionalizacija jezika, ki pravzaprav nekatere izraze kot take ostrakira, jih prepoveduje in s tem pravzaprav preprečuje razpravo o resničnih problemih. Na ta način dobimo vtis, da je vse v najlepšem redu, da smo vsi sami prijazni ljudi, ki se med seboj sjajno razumemo, da ni nobenih problemov in tako dalje. V resnici seveda problemi so, ampak te probleme lahko potem verjetno tisti rešujo ali pa izločajo tistega, ki naje opozarja. In jaz bi samo na nekaj opozoril, prej je bilo že rečeno, profesor Gržine je omenil, kakšne težave so pri prevajanju. Niso samo pri prevajanju težave. Jezik je tako kot koža človeškega telesa. Ne se poznajo vsi procesi, ki potekajo v notranjosti. In ko se začnejo maličiti posamezni izrazi, oziroma jezik kot tak, je to znak, da je nekaj zelo narobe v vsebini. Jezik je posledica, jezik je odgovor. In če gledamo, na kakšen način danes, recimo naš jezik, propada, pa rečejo, to je razvoj jezika. Razlika je med razvojem in razkrojem. Samo dve črke sta različni, ampak vsebina je pa zelo različna. Kaj to pomeni? To pomeni, da spet sledimo nekemu toku, ne da bi vedeli, kako je, tako kot če bi si ga ponudil na podzemsko železnico, ko te toku jame nimaš več kaj razpravljati. In seveda lahko govorimo o svobodi, ampak svoboda je nekaj, je neka dobrina, ki ni nikoli stabilna. To je vedno proces. Ta proces je treba ves čas ohranjati, tako kot demokracija. Ker ena ali druga skrajnost, totalitarizem ali anarhija, sta veliko bolj stabilni kot demokracija. In zaradi tega, brez svobodnega posameznika, ni svobodne družbe. Brez odgovornega posameznika, ni svobodne družbe. In zaradi tega, porabniška družba je na najboljši poti v en hud totalitarizem, nezaveden. Ko pravzaprav sledimo vsem reklamom, ko smo nesrečni zaradi tega, kar nam pač sugerirajo, da moramo biti nesrečni, ker čisto vsega nimamo in tako dalje. In seveda, tudi v porabniški družbi, posameznik, ki si upa razmišlja drugače, je praviloma kaznovan na tak ali drugačen način. Ja, na to vprašanje bom odgovoril najprej z nekim proti vprašanjem. Glejte, zelo veliko slišimo govoriti o človekovih pravicah,
imamo tudi varuha človekovih pravic. Ustava govori o človekovih pravicah. Imamo Evropsko konvencijo o človekovih pravicah. Ampak, a je tam to primerovanje točno? Vete, verjetno pa ste vsi govorili, da sve je točno, vse ne more biti drugačno. O, pa je drugačno, mislim. Ustava govori o človekovih pravicah in temeljnih svoboščinah. Evropska konvencija se imenuje Konvencija Sveta Evrope o človekovih pravicah in temeljnih svoboščinah. Zakaj pa se pri nas o temeljnih svoboščinah ne govori? Zakaj se govori samo o človekovih pravicah? Zato, ker se noče govoriti o temeljnih svoboščinah. Zato, ker v prejšnjem našem nekdanjem totalitarnem sistemu temeljnih svoboščin ni bilo. Človekove pravice, nekatere človekove pravice, to moramo priznati, so bile priznane. Ne vse, tudi ne v takšnem naboru in tudi ne v takšnem dosegu, kot v neki svobodni demokratični družbi, vendar so bile to, da nobena temeljna svoboščina ne obstaja v prejšnjem sistemu. In zato je v bistvu prihaja do, jaz postavljam tezo, do zavestnega izmikanja. V nobenih medijih ne boste našli govoriti ničesar o temeljnih svoboščinah. Pa vendar sta oba dva pojma, veste, človekove pravice in temeljne svoboščine popolnoma enakovredna. In se lahko uporablja to tudi kot sinonim. Zakaj govorimo o človekovih pravicah, zakaj ne govorimo o temeljnih svoboščinah? Zato, ker v bistvu prevladujoči, kot ste sami že omenili, prevladujoči mainstream, prevladujoči miselni proces usiljuje svoj pogled na življenje, na svet in nas prepričuje, da je treba govoriti samo o človekovih pravicah, ne bo temeljnih svoboščinah. Zato sam vedno, če le moram, poudarim, da moramo vedno hkrati govoriti o človekovih pravicah in temeljnih svoboščinah. Oba pojma sta nezdružljivo povezana in temeljne svoboščine so v bistvu seveda tudi edini garant, ne, do človekovih pravic. Ne nazadnje je tudi, kot je že omenil profesor Grdina, je tudi pravica do lastnine, oziroma svoboda imeti lastnino, je en temeljnih garantov, ki tudi omogoča svobodo posameznika. To je bilo znano že najprej od Johna Locka naprej, ki je to zelo točno definiral. In to je neko pojmovanje, ki je zasidrano v miselnem procesu, bom rekel, svobode demokratične družbe. Zato sam tudi nikaj ne upravljam samo izraz demokracija ali demokratični sistem, ampak vedno govorim o svobodni demokratični družbi. To je tista, ki dejansko omogoča svobodo med svoboščinami, ki pa so v svobodni demokratični družbi. Nujno potrebne je pa seveda svoboda izražena in svoboda govora je pogotovo ena temeljnih svoboščin. Če ni svobode govora, če ni zagotovljena svoboda izražena, potem tudi nobene druge svoboščine morajo priti bez rada. To je, mislim, odgovor na zastavljeno vprašanje. Jaz bi se mogel ne dodal, da ko govorimo o pravicah, priznane so nam, ampak na nas je pa, kako jih uresničimo. Od nekdaj je bilo tako, ne, nihče ne more pravice na mesto nekoga drugega uresničiti, ne, in svoboščina je, je seveda ravno tako, ne. Zdaj, ali je danes težje, ali je demokracija postavljena pod pred večje izzive, ja, seveda je zaradi tega, ker je tehnologija mnogo bolj napredovala, če se spomnite recimo pričevanskih knjig Evgenije Ginzburg, tam piše, kako so se pred stalinskim terorjem mnogi rešili,
kot da so vošli v ciganski tabor. Če je slučajno izvedel, da bo jutri napaden, na, kjer so se pa začeli ti procesi, je zapustil pač svoje bivališče šovne cigane, da je mnogo ljudi se na takšen način rešilo, zato ne pravim robe, nekaj cigane bi pomenilo nek življenjski slog, ne mislim nič želivega ali pa kakorkoli, ampak drugačen življenjski, nomadski življenjski slog, ne, da mnogi so se rešili, torej tisti znameniti prevajalec, tega kazaškega pesnika Džumbula, ne, je tudi bil, zašel v Žrblje, pa je šel potem v Kazahstan in nam začel prevajati Džumbulove pesmi, ne, v Stalinovo slavo. On ni znal besede kazaško, Džumbul je znal pa eno samo rusko besedo, to je gonorar. Nič drugega, ne. In je uspelo. On je potem postal ustavljen v Sovjetski zvezi pač kot prevajalec, ampak v drugem mestu, ne, je bil pa iskan, ampak seveda Rusija je bila velika dežela. Veste, na tak način se danes ne da več rešiti, ne, zaradi tehnologije. Ne, in zaradi tega so ta vprašanja še toliko bolj pomembna in bodo če dalje bolj pomembna, da se bo ob tej moralni plati, mislim, teh ljudi, ki obvladajo tehnologijo, to se bo če dalje bolj zastavljalo, ne, in da bi zdaj totalitarizem kjerkoli razbremenjeval kogarkoli osebne odgovornosti, to ne samo, da po pravu ni mogoče. Ker če ni rednih sodišč, so pa takšne kot je nirmeško sodišče. Ampak predvsem je tisto drugo, da po morali in etiki to preprosto ne gre. Hvala lepa. Sedaj bi imeli čas še za tri vprašanje iz občinstva. Če sta, no prvo vprašanje je že. Jaz bi dala vprašanje nekaj, kar sem davno slišala, da so povzročili revolucijo Židje. In to predvsem zato, ker jim je bilo za določeno število, ne spomnim se več kilometrov, prepovedano se približati Moskvi. To je bil pa preventivni ukrep že takrat na cesarske Rusije, ker je njihova vojska, oficiri in vse ostalo strahotno zapravljala, hazardirala in so tako skušali ustvariti nekak red. Zdaj, koliko je na tem resnice? Seveda je potem Stalin s vsemi temi pospravo, ne, ki so takrat ga nekako potegnili na prestol. Ampak preventivno je pa to bilo predvsem zaradi notranjih zadev elite cesarstva, ki se je neumajno hazardirala, udajala raznim razkošnjem življenju in tako dalje. In to je bil pač glavni povod v začetku, no. Mogoče se je potem tudi izkoristilo to antipatija do Židov, ampak predvsem se je skušal preprečiti njihovo uspešno poslovnost pri dajanju posojil in zahtevanju vračil. Hvala lepa. Ja, hvala za vprašanje. Govoril bom z enim Stendalovim stavkom, da revolucionari niso samo tisti, ki grejo na barikade, ampak tudi tisti, ki ljudi prisilijo, da grejo na barikade. Mislim, da je kar dovolj, namreč ta neenakost judov, izključenost judov iz carskega sveta je vir vsega tega pravzaprav zla. Zdaj vidimo, da je pri ljudih ravno tako mnenjska raznolikost,
in carska vlada je čisto na koncu carstva celo uvidela te stvari in je pripravljala odpravo. Potem je pa to februarska revolucija tudi odpravila, torej povezovati kakršnokoli zlo s katerokoli ali versko skupino, ali pa v načelu pravzaprav ni mogoče, se na vse zadnje vidimo, da so ljudje vse povzod takšni in drugačni. To, da je bilo judov prepovedano ne, v srednjem veku ukvarjati se pa posedovati zemljo, ne, to je bilo zato, da bi se oni spreobranili, ampak vendar le so ostali zvesti svoji veri in so našli neko drugo pot, se so bili pravzaprav prisiljeni, če so hoteli ostati to, kar so, potem so morali pač na drug način zaslužiti sredstva za preživljanje. In velika večina judov zlasti na vzhodu je bila velikanskih siromakov. Bolševike so pa podpirali tudi vele industrijalci, torej marsikaj je bilo, nobeni skupini se ne da pripisati neke ekskluzivne krivde ali zasluge za revolucijo ali pa, mislim, etnični ali verski ali kaj takega. Še za eno vprašanje bi bil čas, če se komu poraja. Ja. Zdaj se ne prej lepo zahvalila za prevod prevajalskih izdajateljev te izjemne knjige, ki je približala tragedijo ukrajinskega naroda slovenskim občinstvu. Se verjamem, da marsikdo bo prvič slišal, bo hladil bolj. Vprašanje pa je, koliko časa je trajal oziroma nastala ta prevod. Hvala. Težko reči. Nekaj časa že. Dela ljubezni trajejo vedno dolgo. Ja, če ni še ostalih vprašanj, bi zaključili. Mislim, da je ta večer trajal varno prav, ne preveč in ne premalo. Ta večer je seveda najprej spodbuda k branju in verjetno tudi na kupu te knjige. Spodbuda pa je tudi za vsa nadaljna podobna srečanja, tako v organizaciji Inštituta Nove revije, kako tudi v organizaciji kakšne druge ustanove. Zahvaljujem se našim gostom, govornikom, profesorju Krancu, profesorju Šturmu in profesorju Gardini, seveda tudi gospodu Tomažu Zavrazniku iz Inštituta Nove revije kot glavnemu pobudniku in organizatorju tega večera. Vse vas lepo pozdravljam, vam želim vse dobro in upam, da se še kje srečamo ob kakih sorodni priložnosti. Hvala.